Lepo pozdravljeni, tukaj je napovednik za novo oddajo z magistrico Andrejo Jernejčič. Se pogovarjava o PR-u, javnem nastopanju in tudi kombinaciji privatnega poslovnega življenja. Andreja, kakšni so občutki po najni oddaji? Mogoče, kaj bi bil ta nagovor za naše gledalke in gledalce z najnega pogovora? Predvsem lahko zvejo, kako grejo na kakršenkoli nastop ali odr, sproščeni, na kaj ne pazijo pri nastopanju, zakaj je pomemben PR, kako se ga dela in kako lahko vsakemu pomaga pri poslu in zakaj je najlepše nekomu podariti darilo za čudovito osebo in kakšno povratno informacijo bodo z tega dobili. Tako, krasna nova knjiga Andrejna, ne? Tako da se vidimo ta ponedeljek, glejte nas ob 17. na Ljubljana TV.